prebrala, da boste vsi vedeli, vsi, tudi tisti, ki spremljate to sejo, kakšnih stvari predvsem Stranka modernega centra ne podpira. Dodajamo v 15. člen dve točki, in sicer Slovenski državni holding mora ob prodaji naložb zagotoviti, da je lastništvo drugega lastnika znano in v uradnih evidencah, kot so sodni register ter AJPES, preverljivo. V primerih, ko je drug lastnik namensko ustanovljena družba, mora biti lastništvo te družbe in njene nadrejene družbe jasno prikazano. SDH mora zagotoviti, da so vse faze prodaje naložbe skladno z 31. členom tega zakona mogoče naknadno preveriti. In vi ste proti. Super. In naslednji nov odstavek: ob prodaji deleža v naložbi, ki je strategijo opredeljena kot pomembna ali strateška, je potrebno zagotoviti, da se tudi po prodaji takega deleža uresničujejo cilji, ki so opredeljeni v strategiji in letnem načrtu upravljanja naložb. Na strategijo, ki ste jo sprejeli v tem državnem zboru, ste neznosno ponosni. Noro dobra je, pravite. Luka Koper je prvič, odkar Slovenija obstaja, po vaše opredeljena kot strateška. Ampak če boste šli iskat koncesionarja in na način, kot to pravi minister Gašperšič, ki zaenkrat še, vsaj do septembra, ostaja minister, potem bo lahko nov strateški partner, ki bo vstopil v Luko Koper, delal mimo teh ciljev. Mimo ciljev, ki so določeni v strategiji. Tako je to. In naj vsi vejo, proti čemu boste glasovali. Transparentno, kako že, etično, moralno, drugače kot do zdaj. Res je, vse je drugače. Samo niste ljudem povedali, kako bo drugače. Tako, da so slovenska podjetja postala samopostrežna, kjer prideš in vzameš, kar želiš. Tako drugače. Preberite si amandmaje in povejte eno slabo stvar v tem besedilu. Nič to ne zagotavlja opoziciji, nobenega privilegija. Ampak od SDH-ja zahtevamo, da zagotovi vsem Slovenkam in Slovencem, komu naša podjetja prodajate. Povejte, pa povejte, komu ste prodali Adrio, pa povejte, komu ste prodali Palomo, lastnike, ne naziv podjetja. Pa povejte, komu ste prodali NKBM, če veste. Ne veste. Ker so vzadaj, ali pa spredaj finančni skladi, vzadaj pa ni nič, oziroma mi ne vemo, kaj je. In to je problem. In to želimo s tem amandmajem preprečiti. Se vidijo ljudje vedno bolj, kaj so na teh zadnjih volitvah točno 2 leti nazaj kupili. Tako da, kako rečejo, tista škatla ali pa vrečka presenečenja se je hitro odprla, pa pokazala, da je bolj ali manj prazna. Ampak dokler smo tukaj, kolegice in kolegi, dajmo delati v dobro.